No kaj ti je zdaj, tisti tvoja duš, pokaži ga. Ti nisi človek. Niti toliko usmiljenja ne premoriš, kot je črnega za nohtom. Ti si žival, me križiš. Nič več. Ne, povej. Zdaj popolnoma ni, zdaj je konec. Amen. Poslušaj, cirkum dederum. Amen. To je vse, kar lahko rečem. No, druga imaš. Zato tako govoriš. Seveda imam. Strupa imam dovolj za kompletno žensko raso, prosim lepo. Ne, zdaj je. In zdaj le berem roman. Nič novega ni to, kar govorim. Orgle. Sreča naj očaka. Velika sreča naj očaka v življenju, nič drugega kot veselje, nič drugega. Ti si nora, ti si najbolj navadna ženska. Kaj bi rad, ha? Kaj? Povej mi, kaj ne naredim. Vse zadnje, če bi se tudi vrgla. Pa kaj potem? Vsakemu je sojeno, prej ali slej. Pokopljajo ga. Ampak kako hudiča naj se reši? Nič. Prvorazredni hotel, prosim, lepo. Ljudnost prosi, da lepo vzgojeni ljudje ne kašljajo odpojeno za kadilce. Okoliščine pa v ničemer niso bizarne. Kaj je to? To je znak, da je prispela ladja. Ampak nihče ni kriv. Ko da med njimi ni tekla kri in ko da kri med njimi ne bo tekla znova. Takšno je življenje človeka. Življenje!